Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V tokratni zgodbi bomo spoznali kokoško. Klepetavo, radovedno in zelo dobrosrčno kokoško, ki pa ima majhno težavo. Nenehno govori, nikoli ne zna prisluhniti drugim, povrhu vsega pa zelo rada opravlja svoje prijatelje. A prijatelji so ji pomagali, in tako bomo priča pravi mali pustolovščini, polni smeha, prijateljstva ter novih spoznanj. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Nauči se poslušati s kokoško Minko. Kokoška Minka je zelo dobrega srca. Ima kup prijateljev in zelo rada se igra z njimi. Težava je le, da veliko preveč govori. Kokodak, ta in ta je naredil to pa to, kokodak. Ta in ta hodi vsak dan tja pa tja, kokodak. Nekega dne je njenim prijateljem tega dovolj. Minka, nehaj. Ušesa nas že bolijo od tvojega večnega kokodakanja. Naslednje jutro se odpravijo lovit ribe. Minka bi po vsej sili šla rada z njimi, a jo zavrnejo. Dej no, Minka, saj ne boš pregnala vse ribe. Minka vsa nesrečna sede na klop. Mimo pride konj Blisk. Vprašajo: Kaj je narobe, Minka, da si tako potrta? Prijatelji me nočejo vzeti s seboj na ribolov. Pravijo, da bom preplašila vse ribe. Si pomislila na to, da mogoče govoriš preveč glasno? Saj niso vsi gluhi, kako rosliček Pepe. Res ni nobene potrebe, da se tako dereš. Blisko se nesrečna Minka zasmili in da bi jo potolažil, jo povabi na sprehod ob potoku. Poglej, krab Piko je tukaj, vzklikne Minka. Uboga stvarca, usta odpira, govoriti pa ne more. Čakaj, pokažem ti. Zdravo, Piko. Piko poskuša odzdraviti. Ali znaš govoriti? Da, vidiš. Nobenega glasu ne daš od sebe. Blisk se zasmeje. Po moje si pa ti gluha. Saj za hip utihni in poslušaj. Zdravo, Minka. Da, znam govoriti. Nisem nem. Pove Piko. Minka ne more verjeti svojim ušesom. Saj sem ti hotel povedati, pa kaj, ko nikoli ne poslušaš? Minka od sramu zardi. Malo naprej Blisk in Minka srečata miško Aljo. Minka se obrne k konju in reče: Poglej, Alja je tukaj. Ali veš, da mi je prijateljica prijateljičine prijateljice povedala, da nosi babičine spodnjice? Blisk odgovori: Ni lepo, da trosiš naokrog govorice, ki spravljajo druge v zadrego. Predstavljaj si, da sem te zalotil, kako poljubljaš fotografijo nekoga, ki ti je pri srcu. Bi ti bilo všeč, če bi šel in to vsem razbobnal? O ne, tega pa res ne bi hotela. Čez nekaj časa prijatelja naletita na kozlička Dina. Zdravo, Dino, ga pozdravi Blisk. Kako ti gre?
malce slabe volje sem, ker ne najdem. Minka ga prekine. Piščanec Čivko je bil zjutraj tudi strašno slabe volje. Ne najdem, spet poskuša Dino. Tudi Čivko je nekaj izgubil. Minka spet poseže vmes. Dino prekipi, vzame lepilni trak in ga ovije Minki okrog kljuna. Potem se zasuka na petah in odkoraka. Na, pa si dobila svoje. Kaj si mu pa kar naprej skakala v besedo? Se ji zasmeje Blisk. Naslednji dan gresta Minka in Blisk skupaj lovit ribe. Minka je tiho kot miška in po sreči se je ujeti veliko rib. Ponosno se vrne med prijatelje. Vidite, jim reče, naučila sem se, kako držati kljun zaprt, kadar je treba. Bravo, Minka. Odkrila si, da pravi pogovor ni le govorjenje, temveč tudi poslušanje in razumevanje drugih. Res je lepo, ko znamo prisluhniti drugim ter jim posvetiti svoj čas ter pozornost. In vse pohvale tudi Minkinim prijateljem, ki so ji z ljubeznijo in vztrajnostjo pomagali spoznati, kako lep je svet, ko si prisluhnemo. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še isti pravljici, ki jo je prebral Lovro v družbi Lili. Prijazno vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte in ne pozabite prisluhniti tudi svojim prijateljem. Pošiljam vam pravličen pozdravček v družbi kokoške Minke in njenih prijateljev. Čau, čau! A ti, Minka, ti.